Dober večer z komentatorskega mesta v Ljubljanskih Stožicah, drage prijateljice in prijatelji nogometa, dobrodošli v družbo prve lige Telemach. Edina nedeljska tekma 8. kroga je kotlinski derbi med trenutno vodilno Olimpijo in petouvrščenimi Domžalami. Tako da upamo in nadejamo se, da bomo imeli več srečne roke in da bomo gledali dober nogomet, ne pa se ukvarjali s problemi, kot smo jih mi. Priložnost zdaj za Domžalčane in že prvi zadetek. Golazo! Mirko Mutavčič je zadel za vodstvo gostov z 1:0. To je 3. minuta in kakšen gol nogometaša, ki danes prvič igra v začetni enajsterici domžalskega kluba. Rumena družina je povedla v Stožicah že na samem uvodu srečanja. Nekako smo pričakovali tako srečanje, se pravi, da je Olimpija ima to posest, vendar da bo tako hitro v zaostanku, tega ni pričakoval nihče oziroma malo kdo. Lasickas in Nukić je prišel do strela iz voleja. Durdov, to je Armel Jakupović, dobro je bilo zamišljeno, Alić do žoge v kazenskem prostoru, krasna akcija Domžal, Durdov ni zadel, potem pa še ena obramba. Janez Pišek, Repas. Dva nogometaša Olimpija ima ob sebi, odlično je preigral Lasickasa, potem pa našel Durdova. Durdov 2:0. Zasluženo. 2:0 vodijo Domžalčani, 3. gol Ivana Durdova v tej sezoni. Imenitno moramo omeniti, imenitno ne samo podajo, že igro tu ob liniji 1-1, kako se je, mislim, da Repas Žiga se je imenitno Armel Jakupović, predložek na bližnjo vratnico za las mimo gola. Dvojna kombinacija s Kvesićem, Suale. Olimpija kroži okrog postavljene obrambe Domžal, Zilkić na Nukića, mimo gola. Pa se je na koncu za Olimpijo to izteklo zelo dobro. Kvesić in Zilkić. Predložek na Jelšnika in še ena obramba Mulalića. Kakšna bravura kapetana Domžal. Zdaj je Šojsengajer, gol za Domžale, 3:0 vodijo rumeni v Stožicah. Poglejmo. Morda nedovoljen položaj, prav strelca. Ja, Šojsengajerja. Zelo tesno je bilo, za milimetre, centimetre je šlo. Offside. Vendarle ne velja gol Šojsengajerja, ostaja 0:2. Sešlar, dolga žoga na Ruja Pedra, lepo jo je sprejel v kazenskem prostoru, Pedro v sredino, tam je Zilkić, takoj nazaj pred vrata in gol! Gol zdaj tudi za Olimpijo, ki se vrača v igro. Mustafa Nukić je strelec v 52. minuti. Po podaji Almedina Zilkića. Tudi tu bo bilo zanimivo pogledati, ali je Rui Pedro bil v dovoljenem položaju ali nedovoljenem. Vendar kako se hitro obrne situacija. Mislim, da se je kar trener Rožman prav odločil. Take menjave se izvedejo, ko ima žogo, ker je sedaj v tem trenutku vsa koncentracija bila na kornerju Olimpije in napadu. Rui Pedro našel je Elšnika, ki strelja silovito, zadel je Šojsengajerja, skače Milović in potem gol! Ampak offside. V offsideu Mustafa Nukić, ki je sicer zatresel mrežo.
poteka pa pregled doseženega zadetka. Gol. Gol je priznan brez prepovedanega položaja in dvakrat je znova strelec Mustafa Nukić, njegov 5. gol v tej sezoni. Vstopil pa je tudi Bartol Barišić, debitant na slovenskih zelenicah. Olimpija je hitro spet prišla do žoge, lepa poteza Nukića, Zilkić, Pedro spetno in gol! Pa to je neverjetno, kakšen preobrat v Stožicah. Še Albert Riera se je prijel za glavo in norijo navijači Olimpije. Rui Pedro pa je prišel do svojega prvenca v dresu ljubljanskega kluba. 68. minuta. Drago je stalo poigravanje piška na sredini igrišča. Domžalce za zasedbo, vendar mislim, da tudi tu gre pohvaliti igralce Olimpije, še posebej Ruja Pedra, ki je imenitno zaključil ta napad Olimpije. Elšnik in Kvesic sta priborila žogo za Olimpijo, potem je takole najprej poskusil Almedin Zilkić po podaji s peto Nukića, branil je Mulalić, toda v drugem poskusu Ruja Pedra. Mr. Riera, really crazy game. You were behind 0-2 and won 3-2. Take me through the thought process of the game. Yeah, I came from the dressing room now, and I said to the team that for me the victory today it was. For me, the victory was to know them when we are losing, because until now we were starting all the games winning, and I said to them that even when we are winning, even still I can play, because everything is positive, everything is on the good way, and but I wanted to see the characters. I wanted to see when that I said previously that we will lose games, we will concede goals. This is normal. This is football. The opponent, they want to beat us, but I wanted to see this team when we are starting losing, when we have a difficult situation, and from 2-0 when I came inside into the dressing room at the halftime, that I was totally positive and believing how we are working, how we are doing the things. But I wanted to see the faces, and I saw really that they believe and to come back, and they did it. Of course, we had to change some things, because also Domžale, they did great things. They surprised us because they play with 5 at the back, and then we expect that they were playing like they've been playing before with a line of 4. But we have to expect this. I mean, the opponents, they will try to surprise us as we are trying to surprise them. So, as I said, for me the victory today is to see the characters of these boys, that when you are losing, then they make a very good comeback. Simon Rožman said their third goal that was disallowed basically changed the whole game. Yeah, but I mean, that's why we have a VAR, and I think this is the fair. This is a fair system, and this is the reality. If it's offside, it's offside. If it's not offside, it's not offside. They scored a fantastic first goal also, that surprised us, and Nuka had one chance. For me, at the last minutes of the first half, their keeper was the best player of the team. So. Okay, and then if you come back and then you score the 1-1, the game is totally different. So of course it could be different with the 2-0. You concede another goal, then it's another game. But this is football, and for me, at the end, as I said, we are here to win games. We are here, of course. The way how we play, for me, is so important, and we saw that we can play not only in one way, we can play in different ways with different positions, and I like the way how the team is playing and behaving on the pitch. 8 games, 8 wins. Celje is next. How many days off will the boys get? We don't have time because we are today is Sunday, and it will be a short week because Saturday is the game, and
of course, they deserve a day off tomorrow. That's why they are training now after the game. But on Tuesday, come back fresh, and we need to, as I said to them also in the dressing room, I'm hungry to win games, and this is the most beautiful thing, no? So don't stop, keep going. Thank you very much. Timo Rožman, težko je po takšni tekmi biti pameten, pa vendarle odlično ste otvorili tekmo v 3. minuti, že vodili, potem v 20. minuti povišali prednost. Izgledalo je, kot da se bo končalo popolnoma drugače, kot se na koncu je, ne? Ja, drži, en zelo dober prvi počas z naše strani. Na eni strani smo imeli še kar nekaj priložnosti v prvem polčasu, na drugi strani nas je tudi vratar parkrat, bom rekel, rešil. Medtem ko v bistvu najbolj, bom rekel, zanimiva stvar, da je naš tretji gol, ker je šlo za milimetre, je dvignil Olimpijo, bom rekel, na noge, na drugi strani vsak milimeter, bom rekel, v tem varu nam je šel proti nam na roko, dva, bom rekel, milimetrska zadetka, kjer so oni dosegli zadetke in nekako obrnili tekmo, tako da mislim, neverjeten scenarij, kjer naš tretji gol obrne tekmo v drugo smer, tako da enostavno na koncu nismo imeli dovolj kvalitetnih rešitev, da bi tekmo, bom rekel, nazaj obrnili. Pa kaj to psihološko, vemo, ne, poškodbe, ampak tisti fantje, ki jih ni, pač na njih ne morete računati. Kje se je potem zalomilo, oziroma kaj ste potem dejali fantom, ko ste videli, da Olimpija leti? Dejansko je bil načrt za drugi polčas. Sigurno smo hoteli, bom rekel, prevzeti tudi neke iniciative v kontinuiranem napadu, ker smo vedeli, da ne bomo v fazi obrambe nekako zdržali, da trpimo celo tekmo, nismo še tam, enostavno v tem trenutku. Nismo še točni, kot bi si sami želeli. Kot sem rekel, lahko je izgovor ena mladost, ampak pač ne dajem na to, enostavno moramo biti kvalitetnejši, take tekme mirne, bom rekel, speljati do konca. Je pa bil, mislim, da načrt dober. In tako kot sem rekel, največja ironija vsega je, da je naš tretji gol vrnil Olimpijo v igro, to je neverjetno. Zagotovo se bo dalo povleči iz te tekme tudi pozitivne zaključke. Vseeno ste vodili 2-0, imeli tisti tretji gol, ne? Vseeno na koncu nekaj pozitive vendar lahko potegnete. Pa ja, sigurno. Jaz moram biti z nekaj 60 minutami tekme sigurno zadovoljen. Normalno je, kako Olimpija igra, da smo jim nekako prepustili posest v tej srednji zoni. Kljub temu smo jim prvem polčasu malo preveč puščali pri predložkih, bom rekel, odprtih predložkov in malce slabše stali v sredini. Tako kot sem rekel, tam nas je vratar nekako reševal, smo bili dobri v tranziciji. Mislim, da smo si tam pripravili kar nekaj priložnosti. Drugi polčas, kjer bi mogli stopiti na žogo, tako kot sem rekel, jaz mislim, da je ta, bom rekel, psihološki moment, kjer ti daš gol, pa ti razveljava, pa na drugi strani za centimeter dobiš, bom rekel, dejansko tekmo obrnil v smer, ki si mi nismo želeli. Čakajo vas Radomlje, pravzaprav resnično lokalni derbi. Koliko časa boste premlevali ta poraz, ali ste zdaj že pravzaprav usmerjeni proti svojemu naslednjemu nasprotniku? Pa ni kratka analiza, tako kot vedno, bom rekel, normalen teden je pred nami. Sigurno psihološko ni bom rekel, najboljše, da odigraš, bom rekel, tekmo oziroma da se tekma obrne na tak način, ampak tako kot sem rekel, ekipa je mlada, treba ogromno njih izkušenj, ogromno njih takih stvari se mora zgoditi, da bi mogoče v nadaljevanju bili tudi točkovno uspešnejši. Hvala in pa veliko sreče. Ljubljanski kapetan je z mano, Timi Elšnik. Timi, podiva od začetka, 3. minuta, 0-1, 20. minuta, 0-2. Pa vendarle nekaj priložnosti v prvem polčasu je bilo, da bi lahko morda celo že izenačili, ne? Mislim, moramo čestitati Domžalam za začetek tekme, res so nas presenetili, vidi se, da so nas dobro analizirali, zdaj že po toliko tekmah, tudi nasprotniki že vejo več ali manj, kako mi igramo. In so nam pač s temi nekimi dolgimi žogami naredili probleme, ker pač mi gremo v riziko, gremo visoko in potem od zadaj ostanejo igralci 1-1 in te 50-50 dolge žoge so potem nevarne, sploh če ni offsida. Ja, smo se znašli v zagati, ampak mislim, da smo si vseeno ustvarili dosti priložnosti, ampak je res imel vratar v prvem polčasu nekaj izjemnih obramb, sploh tista moja z glavo, mislim, da smo že vsi videli v 90. In je bilo težko, pa če si že glih tu, pa je bilo Tom Brady proti Atlanti, drug polčas smo obrnili na 3-2. Ravno to sem želel vprašati, vem, delal sem v nogometu, trenerji v teh 15 minutah med polčasom težko res spremenijo popolnoma, vendarle pa vi ste prišli iz garderobe kot popolnoma druga ekipa, ne? Ja, se tu še enkrat moram pohvaliti našega trenera, ki mislim, da ga že non-stop hvalimo, ker ima res ogromno znanja in pač prepoznal je, kje imamo težave in kje so odprti prostori. Smo naredili samo malo sprememb in je bilo potem takoj lažje. Je pa res, da te potem določene situacije, pa ko tisti njihov tretji gol je bil razveljavljen, te malo dvigne, njih malo pokoplje, potem ga mi takoj zabijemo. Tako da tudi malo emocij, pa vse to skupaj te ponese.
Tako da danes je bilo pač res sanjski zaključek, no in glavno je, da je ta strik zdaj nadaljevan, 8 tekem in gremo naprej na Celje. Ja, na to sem želel vprašati, 8 tekem, 8 zmag, zdaj pravzaprav vsi samo čakamo, kdaj bo Olimpija padla, ampak izgleda, da imate neko kemijo, da ekipa je tista prava. Pa ja, če kaj smo danes pokazali karakter, pa mislim, da smo odgovorili na veliko vprašanj, ker skozi celo sezono zdaj se je pač pojavljalo, ja, zmagujemo, ampak skozi vodimo, kaj se bo zgodilo, ko prejmejo tisti zadetek, tudi proti Radomljam je bilo proti koncu čist. Danes pa mislim, da smo odgovorili na ta vprašanja, tudi pri 2:0 pokazali smo karakter in se nismo predali. Mi smo nekako verjeli, da lahko obrnemo tekmo, ker pač si res ustvarjamo skozi priložnosti in slej ko prej bomo zabili ta gol in potem vedno pride neka nervoza v nasprotnika in moramo to izkoristiti. Tako da, ponosen sem na fante, razočaran nad sabo, ker nisem ubil tekme za 4:2 z tisto priložnostjo, ampak res mi je grdo odskočila žoga, bom malo pograjal našega vzdrževalca, pa bom imel kako kazen mogoče, ampak ne, malo heca, ampak glavne so 3 točke in Olimpija gre naprej. Hvala Timi, veliko sreče. Ajdin Mladenič z mano, Ajdin. Težka tekma, po prvem polčasu ste vodili 2:0, potem pa tisti vaš 3. gol, ki ni obveljal, na koncu pa vendarle poraz z 2:3. Ja, ne vem, kaj naj rečem. Tekmo smo zelo dobro odprli, zabili smo 2 gola, imeli kar nekaj šans, da bi šli na 3:0, nismo zabili. Potem drugi polčas isto, odpremo odlično tekmo, imamo še ta gol, glede na to, koliko je VAR dolgo pregledoval pa vse, verjetno je bilo zelo na meji, moramo pogledati. Ne zabijemo, VAR razveljal gol, na drugi strani pa ta, blackout, te 5-10 minut, ne vem koliko je bilo, dobimo 3 zadetke. Na koncu nam je zelo žal, samo moramo razmisliti, kaj smo delali narobe in popraviti to za naslednjo tekmo. Sami ste v prvem polčasu imeli nekaj vrvoznih obramb, vendarle pa na koncu najbrž to ne šteje nič, ne? Ja, točno tako. Takrat, ko nekaj odbraniš, želiš si, da ekipa nekaj odnese, da pripomoreš temu, da vzameš točke. Danes se ni šlo, nimamo kaj, glave gor. Naslednji teden vas čaka še en lokalni derbi, najbrž časa za premlevanje tega poraza ne bo veliko, ne? Ja, sigurno. Vemo, kaj moramo tam delati, moramo pokazati, kdo je glavni v Domžalah in nujno zmagati to tekmo, da gremo naprej. Hvala lepa in pa srečno.